No, sedaj je pa mladost v studiu, ne samo na stopnicah, to je film. Mi imamo po studiu mladost, z nami so Lenarti, tri je Luka, potem je Nika in pa Blaž. Ja. Dobrodan. Dobrodan. Lenarti, Škocjan na Dolenjskem, to je blizu Novega mesta, ali kje? Ja, med Novim mestom in Krškim. A je to tisti Škocjan, kjer je za Božič, so ene same jasovce? Blizu, blizu, to je pa Zavinek, sosednje vas. A, Zavinek? Aha. Ja. Tam so vsi jasovce? Ja, cela vas ima postavljena, ja. Pa Lučke. Pa Lučke, je kakšen od vas treh igral Ježuščka? Ne. Ne. Ne, pa bi lahko, recimo. Zdaj se je začela šola, ne? Spet, ja. A ni lepo? Super. A ni to nekako, že se mega, ne? Ja, ja. Ej, da, ti hodiš v sredno, ne? Ja, četrti letnik. Kaj? Gimnazija. Gimnazija splošno? Mhm. Kaj potem šel na glasbeno akademijo? Ja, za glasbeno pedagogiko. Glasbeno pedagogika boš ti. Ti si šla pa v kateri razred? Deveti sem sedaj. A, zdaj deveti? Zdaj boš devetošolka, potem imaš pa leto, drugo leto, a ne? Zdaj je. Že, zdaj deveti? Ja. Vse to imaš. Kam pa potem? Ne, še dober. Mogoče kakšna gimnazija. Tudi gimnazija, ne? Ja. Da boš potem imela čas premisliti. Ja. Tebi pa že vse jasno, kaj boš, a ne? Ma, men še ne. Tudi ne. Ti še ne rabiš. Kateri razred si ti? Sedmi. Sedmi, ne? Še dve let, pa šel ti tudi na gimnazijo. Verjetno. Verjetno. Ampak mami, ne? Mami je tista, ki vas skrb drži, ne? Mami, Tina. Tina je. Ona ima tudi glasbeno šolo? Tudi, ja, doma, v Tomaži vasi. Poučuje nekaj inštrumentov, ne? Ja, harmoniko, klaviature, pa sedaj tudi kitare imamo. Tudi, zato znate vsi tudi vse te inštrumente, ne? Tako, ja. Najprej smo začeli vsi s harmoniko, pa s klaviaturami nekatere osnove, pa smo pa kot... Smo pa sami začeli se učiti še kitare, pa bas kitaro, akustično. Torej, vsak igra cirka štiri inštrumente, ne? Ja. Glas, ti, dva, tri. Ja. Boljše, če imaš več širine v glasbi. Več širine. In mami je tista, ki vodi vaje. Ona pride potem, ko je... Ko pesem naredimo, ja, kontrola. Komentira pa. Ja. Rečemo, mami, priti, bomo nekaj pokazali in potem ona to pove svoje mnenje. Vi ste v prvem spotu, ne, nekako se srečali s toparji, kako to? Ja, mami je njihovo skladbo nam enkrat pokazala, pa nam je bila takoj všeč, takoj smo videli, da se da narediti nekaj novega iz nje. Da ima nek potencial in potem smo naredili malo drugačen aranžma, pa jo posneli. Ko so bili stoparji tako mladi, kot ste vi, ali pa tam, to so bili tako popularni v Sloveniji, moram povedati, ker sem jaz takrat tudi bil zraven, teh zgodb, ki sem videl v Sloveniji, stovi, že vsak ne more biti muzikant, pa gremo v disko. Tako so bili izredno priljubljeni. Zato, ker so igrali vesele, optimistične pesmi. No, zdaj ste se pa lotili svoje viže, ne? Ja, to smo, te nove pesmi smo pa avtori sami, ja. Kako vi trije? Ne, besedilo je naredila naša mami Tina, melodijo sem dodal jaz, potem pa še aranžma. Tudi ti? Ja. Ti si zdaj šef v ansamblu, ne? Ja, nekako zato, ker sem najstarejši, sem najprej začel s tem, pa je tako trenutno, ne? Ja. Pač ne račem, da bo lahko kdaj drugač, pač s tem se niti ne obremenjujemo, kdo je šef, pa to ne. Pač vsi damo ideje, pa pol najboljša, pa pridemo, ne? Kako dobro sodelujete? A ti nikoli ne rečeš, pa dost, si sem jaz tudi pameten. Ja, to gli še ne rečem, ne? Ampak misliš pa že? Ne vem. Ne še? Ne, gli. Ker ponovati je v družinah tako, da najmlajši se s starejšimi malo to kot cukajo, ampak to se kot, kada se razigrano igrate, a ne? Ja, razigrano. Skus razigrano igramo. Torej, glasba, šola, še kaj drugega v kakšni športi? Ne, športi. Niti ni časa med vsemi temi dejavnostmi. Ni. Pa že igrate tudi na večjih prireditvah? Zdaj smo imeli kar ene pa, mislim, veliko večjih nastopov, že na nekaterih sejmih, pa drugače pa kar redno, skoraj vsak vikend na privat zabavah. Privat zabavah vas povabijo? Ja. In ti, pojate pa vsi, ne? Ja, vsi trije. Tri, ampak ti si ti kaj, vodilna pevka? Ma, recimo. Recimo, ja, tako. Ti tudi poješ, ne? Ja. A pa bi vedno želel igrati narodno zabavno glasbo, a imaš še kaj drugega v mislih?
narodno in mogoče zabavno glasbo, pa kakšno še drugo zvrst. Tudi to te zanima, ne? Ma vse. Ko boš odraščal, boš tudi se s to glasbo srečeval, ne? Ja, verjetno. Verjetno. Ko smo se nazadnje videli, ste vsi, vseh pet vas je igralo harmonko, ne? Uh-huh. Mami je celo očeta naučila, pa še. Čeprav ni tudi. A? Tudi. Ni bil najbolj navdušen, je rekel, ampak... To se je naučil zato, ker spi zraven. A ja. To se je to preneslo. In je to? Ja. In je šlo to v njegovo podzavest. Ja, ja. Zdaj bomo predstavili en video spot, kjer je pa tematika dokaj občutljiva, ne? Ja, lahko rečemo, da je tisti dan, ko smo tukaj na televiziji predstavljali prvi video spot, naša sestrična hudo zbolela in takrat smo, je pač naša mame dobila navdih za besedilo. Potem smo pač jo dodali melodijo še. Je pač to je zelo, ni lahka tematika, je težka. Tukaj noter je tudi naša duša in s tem smo hoteli jo tudi spodbuditi pa dati neko novo energijo, ne. Aha, to je pa zelo pogumno, ja. Vi mladi ste dali, torej sorodnici, pogum in voljo, da se bo lažje soočala s svojo boleznjo. Zdaj, si... Da ve, da ni sama. Ne? Da ni sama, ja. To, ja. To je veliko pomembno, da ima nisi... Ima podporo. Prosim? Ima podporo. Ima podporo. Uh-huh. Bravo, lepo. Tako mladi pa že tako znate te, to stvari cent. To mi je všeč. Ja, to je na deželi, tam je to vse drugače. Ja, igrajte se pa tudi, ne samo, da tudi igrate se, ne? Igramo. A se kaj igrate? Pa, mi se skozi tako malo med sabo boksamo, pa... ja, ja. Kaj, drugih igr pa ni, vse otroci se igrajo normalno, vse to je normalno, da se igrajo. Pa mislim, da je čas skoraj še minil. Že? Ja. Včasih še tako malo, pa tudi, ko so kakšni obiski, pa se tako malo podružimo. Ja. Ampak ti recimo, ko greš na te socialne omrežja, Facebook pa to, gotovo ne gledaš naravno zabavno glasbo, gledaš kaj drugega? Ma, oboje. Oboje? Ja. Kje tuj pevc ti je pa najbolj všeč trenutno? Težko rečem. Težko? Ja. Poslušam različno zvrst glasbe. Različno, ne? Ja. Lepo. Fino. Ja, všeč mi je, moram reči mamici in očetu, da uspeva, da ste simpatična družina in da tudi s tem spotom, da ste se odločili, da pomagate sorodnici, je zelo pohvalno. Pričakujem pa, da boste naslednji spot pa na vižo, ko boste naredili bolj optimistično, poskočno. Takšne, ko ste videli. Zdaj se že dogaja nekaj novega, se plete. Se že? Ja, je, smo že dobili idejo. Zdaj, ko smo bili na morju, ene dva tedna nazaj, tam na morju je super, ko si sproščen in to ideje kar priletijo. In ste kar na morju takrat? Ja, ja, zdaj. Lepo. Zdaj imamo dovolj idej za celo leto. Lepo. Do naslednjega morja. Lepo. Luka, Nika, Blaž, hvala lepa, ker ste prišli v studio. Vse dobro. Zaupaj le srcu je naslov, ne? Tako. Ja. Skupina Lenarti, zaupaj le srcu. Mici, Pužen.